še ne skažno hitrost, bi vozil gor, ne? Kar normalno, kukor pridrgač. Ki med, med 30 do 40 na približno. Se ne premakneš 10,6. A res? Se koliko so pa zdaj le naredila? So naredila kilometr. Ja. To mogli vsaj že 10,7. Kaj ta je šel na 41, ne? Znači da premakne? Noč, 10,6. Kaj pa lahko bilo to? Dobar, se mi dva imava baterijo na 70 je bila, ne, kad so štartali? Ja, 71%, zdaj je na 63. Ok. Če ne drugega bo pa iz tega. Tako. Ne. Nazaj bi bilo, da. Čeprav škoda, ne, da ne. Ja, ne.
so strmo. Mm-hmm. Zapravo čuti. Čas je pa kar zmrznal, ne, torej ja. Ni zdaj nadoknadil, ne, ampak je v bistvu šele zdaj začel šteti, ne. Ja, ja. Kot neki... Ja, sem vprašanje, si na uno stran dol pa gor pa nazaj, ne? Ja. Bomo videli, koliko bo regenerirati. Se je tudi zdaj prilagodil, ne, na to važno, ne, verjetno. Ja, še.
ti sam baš dosta blizu. Na vrhu stava, pa ne? Ja. Slikava. Se pravi, iz 70 na 40. Pa je pa še vne ravnina. Zdaj je to zadnja ravnina. Svoje polovico, ne, skoraj. Od celotne, 70, ne, na 35. Ja, to je 35%, ne. Od 85, 65%, ne. Od 65%, kukor je celote, ja. Uporabne kapacitete, 35, ne. Malo več kot